Ko smo mi zmagali na natečaju za indijsko ministrstvo za obrambo, za dobavo 200 letal, so bili pogoji, plačilni pogoji tam taki, da smo rabili zagonska sredstva za to, da smo lahko začeli s tem poslom. In smo iskali okrog kredite in SID banka je razumela, kakšen kredit mi potrebujemo. Kredit je bil precej visok, tako da ga nismo mogli zavarovati z nepremičnino in zato smo iskali banko, ki bi kot jamstvo upoštevala pogodbo za dobavo letal. Zaradi hitrejše rasti podjetja in vstopa na tuje trge smo potrebovali obratni kapital. Dva ključna kriterija sta bila za nas pomembna, višina obrestne mere in višina kredita. Za SID banko smo se odločili predvsem zaradi moratorija na odplačilo glavnice in ugodno obrestno mero. Sodelovanje SID banko nam je predvsem omogočilo vstop na tuje trge, omogočilo nam je našo več kot 50% rast letno. S tem smo zagotovili sodobno proizvodno opremo, strojni park in usposabljanje zaposlenih. Odkar smo prejeli posojilo SID banke, smo število zaposlenih povečali iz 28 na 62 ter letni promet iz 3,5 na 8,7 milijona evrov. Povečali zaposlenost iz 220 na 300 ljudi, promet iz 27 milijonov na 42 milijonov. Pridobili veliko novih kupcev, med njimi predvsem BMW in Volkswagen kot razvojni dobavitelj. To so velike pridobitve za podjetje naše velikosti. Prvi korak pri iskanju kredita je bil pregled trga bančnih storitev in zelo hitro smo ugotovili, da SID banka ponuja najugodnejše pogoje kreditiranja za razvojne projekte. Ko smo prejeli posojilo, je to za nas pomenilo, da lahko nadaljujemo po začrtani poti. To pomeni, da smo povečali število zaposlenih, povečali smo prodajne aktivnosti, trženske aktivnosti. To nam mora v prihodnosti prinesti boljšo prodajo naših rešitev in seveda širitev obsega poslovanja. Banka nam je za odobritvijo posojila omogočila hitrejšo rast in nadaljnji razvoj podjetja. Število zaposlenih smo tako povečali z 65 na 102, prodajo povečali za 15%. Na novo smo prodrli na trge Španije, Nemčije, Velike Britanije, Portugalske in Francije. Mislim, da je sodelovanje s SID banko potekalo bistveno enostavnejše kot z drugimi bankami. Tako da smo se kasneje odločili še za en kredit SID banko. Postopki so izredno hitri, ko se nekaj dogovoriš, potem praktično to drži, ni tistih dolgih usklajevanj. Hkrati so bili zelo fleksibilni, operativni, zelo hitro smo se zmenili, smo zelo zadovoljni s sodelovanjem SID banko. Še na svet drugim iskalcem kredita, pripravite dober poslovni načrt, v katerega verjamete in potem je lahko pridobitev kredita bolj kot neformalnost. In da morajo imeti dobro zavarovanje za ta kredit. Tukaj pa je SID banka zelo fleksibilna in če ne drugega, naj potrkajo tudi na njihova vrata. Vsem podjetnikom, ki se zanimajo za kredit, svetujem, da stopijo v kontakt z SID banko. Sodelovanje z SID banko je bilo korektno in za eno besedo odlično. Skrbniki so nam vedno na voljo in vedno pripravljeni pomagati. SID banka je vsekakor upravičila naša pričakovanja.